Marija Mihelič. Tukaj živa priča, udeleženka zborovanja zgodovinarjev v Murski Soboti. Prisrčno vam hvala, da ste mi naredili tako čudovit vsebinski uvod. Tudi didaktični in tudi kronološki. Da bom lahko dejansko jaz veliko tega koristila in na malo drugačen način, torej niste šli samo, vaša prizadevanja niso bila razumljena samo v smeri učbenika, ampak celotne kurikularne prenove. Začel se je posodabljati učni načrt za zgodovino za osnovno šolo, ki je bil sprejet potem leta 1998. Pri tem sem tudi nekako sodelovala, zato bom tudi jaz od svojo zgodovino danes tukaj pripovedovala, ki je bila spodbojena strani vas in seveda tudi strani gospe Kocovan, tudi meni je navdušil primiljan sem in še marsikaj druge. Pa torej začnimo. Zgodovinska zgodba iz Ivani interaktivni viri. Kot sem že povedala, izzive sem našla na tem sporovanju. Izzive sem našla tudi v sebi, kot nemirnem duhu. Izzive sem našla med svojimi učenci. Namreč moja poklicna profesionalna pot se je začela v vrtcu, nadaljevala v osnovni šoli, kar sporedno v srednji šoli in zdaj 8 let na Zavodu za šolstvo. Tako da imam eno vertikalo, in tukaj sem seveda tudi z veseljem ustvarjala, kreirala, pisala to, kar sem čutila, kar sem zaznavala, ne sama, skupaj z raznovrstnimi kolegicami in pred vsem z učenci. Zato so tudi nastale ta dediščina, ki sem jo delno danes tudi malo prinesla s seboj. Tukaj je dejansko predstavljen. Kolegico Bernardo bom pa zaprosila, da bo dala en izvod krok in potem ljudi prosim, da mi seveda tudi vrnete, kar ne bo. Tako, moje izhodišča so bila učni načrt, prosodobljen učni načrt iz leta 1998. Nar je ta učni načrt in sicer učni načrt, kot smo že povedali, je imel, prinašal predvsem dve temeljne novosti. Poudarek na novem didaktičnem konceptu, to je pomenilo prehod iz transmisijskega poučevanja in učenja predmeta k raziskovalnemu poučevanju in učenju, oziroma, če je prej zadeva bila takole ex katedra, je zdaj poudarek, naj učenci raziskujejo zgodovino s pomočjo zgodovinskih virov, zato je bilo potrebno te vire nekako didaktizirati, prirediti za potrebe otrok. In seveda tako, kot je spoštovana dr. Darja že povedala, vsebinski koncept se je prav tako preselil iz vojaško-političnih poudarkov na vsakdanje življenje in predvsem na kulturne vsebine. In temu smo potem tudi sledili. Torej, učenje za raziskovanje. Vem, da vemo in poznamo to metodo, ta koncept učenja, kjer dejansko se učenec postavlja v vlogo raziskovalca, kjer si zastavlja raziskovalne probleme, raziskovalna vprašanja, kjer išče informacijo, informacijo analizira, informacijo sintetizira in informacijo potem porabi. Gre za tako imenovani konstruktivistični model učenja in poučevanja, katerega znanstvene raziskave kažejo, da je seveda znanje na ta način pridobljeno dolgotrajnejše in seveda tudi bolj osmišljeno in še marsikaj drugega, da ni časa ne bo zmanjkano. In seveda za taš način pa potrebujemo ob učbenikih, ki so se takole spremenili še tudi kaj več in sicer tako imenovane interaktivne učne vire, učne vire, ki učenca nagovarjajo v jeziku, ki njegove razvojne stopnje z njim komunicirajo in posmišljajo, da raziskuje. Tako smo seveda takrat pri tudi državni založbi Slovenije, približno
približno istem času je začela nastajati tako imenovana zbirka didaktičnega gradiva, ki smo jo poimenovali Raziskujemo skupaj. Osnova te zbirke imela je 5 zvezkov. Prvi zvezek Zgodovina, zgodba o preteklosti. Ta zvezek, ko odprimo, vidimo, da dejansko smo v tem zvezku predstavili tako imenovano metodologijo zgodovinskega dela. Ozaveščali smo učence, ne, torej, odkot priteče zgodovina, kje izvira zgodovina, kaj so zgodovinski dogodki, dejstva, resnica, polemika, kako je zgodovinski prostor, časom, s pričami ali veri in tako dalje. Kako raziskujemo, gradimo zgodbo, zgodbo na virih, tako kot smo rekli. Kje iščemo, hranimo vire, kako jih nagovarjamo in na koncu so učenci tudi raziskovali svojo zgodovino in s tem dokazovali, da zgodovina ni nekaj, kar je minilo, ampak da je tukaj med nami, živi z nami in živi tudi v nas, na ta način smo jo osmišljali. To je tako imenovan prvi zvezek, na to je, to je drugi zvezek, ki ga imamo, ki je namenjen prazgodovini, tretji zvezek je namenjen prvim civilizacijam, četrti zvezek antični Grčiji in seveda za nas je pač zdaj najpomembnejši tako imenovani peti zvezek. In prav tukaj v petem zvezku dejansko sem gradila po svoje znanje, tu sem sama avtorica, sem gradila na doktorici Ljudmili Plesničar-Genc, in sicer njeni razstavi pred, pozdravljeni pred namci Mestnega muzeja leta 1996 in seveda na tukaj prisotni Evi Kocovan in Jan Sem. To sta bile moje osnovne, torej osnovna znanstvena strokovna podlage za didaktizacijo. Naše vodilo pa je bilo, te oljenke so nekdaj osvetljevale domove prebivalcev Emone. Podobne pa tudi domove prebivalcev Pompejev. Danes pa nam pomagajo osvetljevati čase, ki bi brez prizadevnosti arheologov tonili v temo. Brez prizadevnosti učitelja zgodovine bi pa tudi tonili v temo, zato to prenašamo iz roda v rod. In ta zvezek je grajen tako, da je na eni strani sporedno teče dogajanje v Emoni in sporedno teče dogajanje v Pompeji. Katera razkvarna vprašanja smo si pa tukaj postavili? Kaj nas je zanimalo? Obiskali smo muzej in sicer raziskovalna vprašanja v zvezku, na katere učenci raziskujejo, seveda bogato ilustrirano, in potem vodeno še z didaktičnimi vprašanji in podvprašanji, ampak krovna raziskovalna vprašanja so, kaj in kako so jedli Emonci in Pompejci, kdo, kdaj in kako so odkrivali Emono in Pompeje, kje sta mesti držali in zakaj sta sploh nastali, kakšno podobo sta mesti imeli, kje sta imeli poslovno in družabno središče, kako so prebivalci skrbeli za higieno, za sprostitev telesa in duha. Skratka, to je bil en celostni holistični pristop, ki je dišal po etiki in ki je dejansko tudi že polemiziral in aktualiziral, pripeljal v današnje in osmišljal za naprej kulturno dediščino. In seveda, kakšne so bile tudi stanovanjske razmere in kako je seveda s temi stvari danes. Moram reči, da se je ta zbirka kar lepo prijela za dodatni klub, za interesne dejavnosti, raziskovalne naloge, tudi za tekmovanja in upam, da še mogoče ni rekla čisto zadnje besede. Želim si tako, kajti s posodobljenim učnim načrtom 2011 se ta koncept še bolj prijema, ne pa umika. To pomeni, da smo šli v tisto smer, v katero je potrebno. Toliko, zdaj čist na kratko, o moje
osnovnošolskem gradiva, ki mu je pa seveda sledil tudi priročnik za učitelje še zraven in ga je recenzirala tudi doktorica Barica Marinkovič Požarnikova, kar tudi nekaj pove. In seveda, moj prvi nastop je bil Mali zvonček pri 3-letnih otrocih in tega nikoli ne pozabiš, to nosi s seboj. In ko sem prišla na zavod, se je ponudila priložnost, da sem začela torej, tudi malo ustvarjati za najmlajše. In sicer v tejle slikanici čudovitih ilustracij malo besed smo predšolskega otroka uvajali v raziskovanje samega sebe, svoje ožje in širše okolice, skratka za zanimanje sebe in predvsem za razvijanje strpnosti in solidarnosti. Tukaj so zastavljali recimo vprašanja, kje živim, koga srečujem, s kom živim, kako se začne naše jutro, kakšno okolje me obdaja, mišljeno naravno in družbeno, zakaj najraje jem v družbi, kje se najraje igram, kaj je moje delo, kako preživljam prosti čas, kako, ko pride večer, je čas za pravljico, se upravičujem. Kako je, ko že spim, rastem v družini, kakšna je moja družina, živim v Sloveniji, kje je to, govorim slovensko, pa tudi, vidite, odpira se prostor, tako družbeno, jezikovno, kulturno in tudi sicer meje podirajo in to je cilj, tudi drugi, torej za najmlajše. Ampak seveda okoliščine in moje notranji izziv in potrebe na terenu so me potem peljale tudi, da sem vstopila v učbeniško gradivo in sicer z tako imenovane soavtorica učbenikov za predmet, ki ga zdaj pokrivam. To je domovinska in državljanska kultura in etika, mlado področje, ki se še išče, upravljamo pionirsko delo. In pri Mladinski knjigi so se odločili, da bi izdali učbenike in smo začeli delati na teh učbenikih. In sicer, zakaj pa te učbenike? Te učbeniki imajo malo netradicionalno strukturo didaktično, namenjena so predvsem, da učenec stopa, raziskuje, imajo motivacijo in tukaj nam raznovrstna umetnostna in neumetnostna literatura domačih in tujih avtorjev v učbeniki služi kot sestavina, pomembna sestavina tako za motivacijo, za preverjanje znanja, za problematiziranje znanja, za medpredmetno povezovanje in hkrati za namige v šoli, za poglabljanje in tudi doma. Zato torej je močno povezana z literaturo in je neke vrste promocije literature. In kliče k branju in razmišljeno v branju. Seveda vrh tega pa je potem v zvezi s posodobljenim učnim načrtom tudi za ta predmet 2011 nastal priročnik, v katerem priročnik za uvajanje posodobljenega učnega načrta v prakso. Avtorjev, sem urednica, avtorjev nas je 16 in od tega 5 akademikov iz različnih fakultet, tudi iz inštitutov, kajti ta pred, to je zelo interdisciplinarno področje in pa seveda več kot 10 učiteljev prikazuje tukaj primere svoje prakse in vsi v bistvu uporabljamo in osmišljamo literaturo kot pomembno izhodišče za oblikovanje etičnega, demokratičnega državljana, v katerega bi naj pač peljali v ožjem in širšem evropskem prostoru in verjetno svetovnem tega našega mladega človeka,
в prihodnost, ki bo takšna, kakršno jo bomo gradili. Tako da s tem bi jaz potem zaključila v razmislek. Je tale predstavljena didaktizacija, ta knjižna dediščina, ki v mladih ozavešča razumevanje preteklosti, jih usposablja za kritično interpretacijo bivanja v sedanjosti in odgovorno ustvarjanje prihodnosti, aktualna za posodobitev v smislu e-knjige? Po mojem mnenju, knjig, kot jaz doživljam, in tudi mnogi mladi mi to potrjujejo, sem zelo presenečena, knjiga na papirju, kot učni vir, ima specifični vonj, tip, šeles, energijo, komunikacijo, ki navdihuje v nas spoštovanje do tega, kar očisto odvisno naša prihodnost. Znati biti, sobivati, delati in na koncu tudi imeti, ker nekaj moramo imeti. In dejansko je to od, pa sem tri pikice, ker še ni popolnoma rečeno, dodaje človek tako čutil svoje poslanstvo, do danes je tako, dokdaj bo, pa je tudi od nas odvisno. In še morda čisto zadnje, literatura je navedena, že sproti, krati pa smo uporabljali te literature, navedene tudi v vseh teh zvezkih priročnikov. In moja trditev, kljub temu, da je za mano že kar nekaj zgodovine, brez poguma in domišljije ni zgodovine.